Intersportov, Urbanov na svet tedna. Kako izbrati tekaške copate? Zelo velika izbira različnih modelov tekaških copat, ki jih lahko kupimo v trgovinah, nam lahko povzroča niti ne tako majhno težavo. Kako torej iz velike množice copat izbrati ravno takšne, ki nam bodo najbolj ustrezale? Na kaj moram biti pri tem pozoren? Prvo, kar je najpomembnejše, je prav ustrezna dolžina. Predlagam, da se pri tem sploh ne ravnamo po številkah obutve. Pozorni bodimo predvsem na to, da imamo spredaj vsaj 1,5 cm prostora od najdaljšega prsta do prednje stene copata. Pri elastičnem načinu stopanja na tla, ko ne udarjamo najprej na peto, je ta prazen prostor pred prsti še toliko bolj pomemben. Drugo, kar nas zanima, je to, ali so tekaški copati dovolj široki v prednjem delu. Če niso, se nam lahko hitro pojavijo težave s stiskanjem živcev med prsti. Posledica pa je pekoč, mravlinčast ali pa tudi mrtvinčast občutek v prednjem delu stopala. Ko so tekaški copati še relativno novi, je tekstil še bolj čvrst. Z uporabo pa se copati tudi rahlo razrahljajo in s tem razširijo. Tretje, kar nas zanima, je to, ali so tekaški copati na notranji strani nekoliko trši. To še zlasti velja za tekaške copate, ki imajo debel, oblazinjen podplat. Takšni so zdaj klasični tekaški copati. Z debelino podplata se povečuje navori, ki učinkujejo na posedanje stopala in gležnja na notranjo stran. Temu rečemo pronacija. To gibanje je do neke mere zaželeno. Prekomerna pronacija pa negativno učinkuje ne samo na sklepna in obsklepna tkiva, stopala in gležnja, ampak se njen učinek kaže tudi na gibanje kolena in naprej tudi kolka. Da vemo, ali potrebujemo tekaške copate, ki na notranji strani bolj čvrsto podpirajo stopalni lok, se je najbolje posneti pri teku. Skeniranje odtisa stopala ali podobne metode ocenjevanja, ko stojimo na mestu, nam zelo pogosto ne dajo ustrezne informacije. Četrto je debelina podplata. Vprašajmo se, ali res potrebujemo zelo oblazinjen, debel podplat. Če znamo teči na prožen način, ko se ta najprej dotaknemo na prednji polovici stopala, jih zagotovo ne potrebujemo. Tako lahko izbiramo tanjše in lažje copate. Ti so na primer tako imenovani tekmovalni modeli ali pa še tanjši in še lažji minimalistični copati, katerih podplat je minimalno oblazinjen. Pri vsakih novih tekaških copatih pa si vzamimo dovolj časa za privajanje. Vsaka sprememba v teku, tudi sprememba na bolje, zahteva namreč nekaj časa, da se na njo naše telo ustrezno prilagodi. Naslednji teden pa predstavim testirane modele tekaških copat. Ostanimo povezani. Dober tek!